Pozdravljeni na domačiji pekovnik, ki bo nudil gostoljubje, da bomo lahko izvedli ta naš končni izobraževalni program. Se bo že vnaprej lepo zahvaljujem. Predstavil bi vam današnjega demonstratorja, predavatelja, bi rekel, prikazovalca rezi starih travniških sadovnjakov, to je inženir Adrijan Cernelč, vodja sadjarstva v Kozjanskem parku v Podsredju, kjer ste že bili enkrat ali pa večkrat, da že dobro poznate, novejši člani pa ostalika, tega pa ga boste pa danes spoznali. On je najbolj zaslužen, da so v Kozjanskem parku se lotili tega sadjarskega programa in so praktično na celem območju začeli že pred dolgimi leti akcijo oživljanje travniških sadovnjakov, ki so bili marsikje že tako bogi tik pred izumrtjem, kakršno sliko marsikje tudi v naši dolini danes vidimo. Stari obnemogli, mladi nimajo cajta ali pa interesa, ampak stari sadovnjaki so pač sestavni del slovenske krajine. Vsega spoštovanja vredni časi so služili za preživetje, ko je vladala še lakota. Danes ne toliko za preživetje, imajo pa druge funkcije. In težko se predstavljamo domačijo, da bi bila spomlad brez tega lepega cvetja ali pa jesen, če ne bi bilo nič za obrat ali pa za sprešati. Kratka, naš skupni namen je, kjer imamo kličke spoštovanja do truda naših prednikov, ko so po gozdovih iskali divjake pa predno cepli, pa nam zapustili to dediščino. Greh bi bil, da bi mi saj del tega, kar je največ vredno, ne ohranili. In na, glavni namen tega izobraževanja je pač, tako kot vsaka punca rada lepa, vsake tuk cajta in jih prezerijo, in tudi jablana ali pa gruška rada, vsake tuk cajta opucana, pomlajena, dakle, dobro se gleda, pa dobro vodi. Zdaj bi pa prepustil besedo. Ja. Pa da nekaj teoretičnih osnov, kaj praviš sadovnjaki, pa o rezi. Povemo, tule pa smo presedili pod kakr jabko. Praktično vidimo, kako to zgleda. Ni taka huda konč. Samo nekaj principu se treba zapomniti, to se pa dela. Res je pa, da kukar nas je tule, dva ne bi enako naredila. Paragrafa ne tolmačta je. Dva pravnika, tri mnenja. Možno je, možno je, samo hrč podi. Bolj napiljo, še se bolj dodelja pozorni, že petali, pa pomentovali se, pa pol na koncu, bo postavljali vprašanje. Prosim. Lep pozdrav tudi v mojem imenu, hvala za obodne besede, gospodu Plazniku. Nekako že kar drugo leto smo se dobili na vašem območju, ravno z namenom, da izvedemo prikaz rezi, tako imenovanih visokodebelnih sadnih dreves. Jaz upam tudi, da ima lastnik tudi kakšno mlajše drevo, da bomo nekako lahko prikazali res v vseh obdobjih sadnega drevja, življenjskih obdobjih. To je pa namreč obdobje mladosti. Kot vemo, sadno drevje je sploh tisto sadno drevje, ki je nekako cepljeno na bujnejši podlagi, ki nekako močneje odganja, ima dolg enoletni les, ima zelo pokončno rast, kar je seveda v veliki meri značilno za to obdobje mladosti. Vendar, vsem je interes sadjarjem,
da čim prej to obdobje mladosti, ki je nerodno obdobje sadnega drevja, čim prej zaključimo. Vendar pri visokotemeljnem sadnem drevju morate vedeti, da moramo najprej vzgojiti deblo, šele potem ogrodne veje. In ko je zadost močno deblo in ogrodne veje, lahko tvorimo seveda rodni les, na katerega pa vplivamo bodi si razjo in ostalimi prijemi, ki jih bomo kasneje razložili. Vesel sem, da je v vašem kraju tudi tak velik interes za to vrstno razjo, ker namreč tudi pri nas ugotavljamo, da že kar vrsto let, ne samo pomankanje časa, je tudi pomankanje znanja, tistega osnovnega znanja, ki so ga lastniki ali pa prebivalci med sabo niso prenesli med generacijami. Moramo pa tudi vedeti, da nekako v preteklosti sploh pa, če gledamo obdobje 19. stoletja, se praktično načrtno ni vzgajalo sadno drevje. Pustili so, ko so posadili sadno drevo ali pa je ga cepili na samem mestu, so enostavno vlastnemu razvoju sadno drevo prepustili in se temu navadno negovanju ali pa zdrževanju groša niso posvečali. Tako da veliko krat se čujemo ne toliko pri jablanah, predvsem pri hruškah, da je to vrstno sadno drevje nekoliko više, kot sami veste. Zelo malo vej imajo na tisti primerni višini, ki bi bila vsaj na 2 metrih. Tako da se potem srečujemo z začetkom krošnje na 4 metrih, glavni del krošnje na 6 metrih ali pa celo proti 8 in takšna drevesa zraste tudi 10-12 metrov ali pa celo več. No, daj pa se nekako na to tudi vplivali, zato upravljamo tudi rez. Veliko krat jaz pravim, tudi v sedanjem času v Kozjanskem parku v okviru tako imenovanega LAS projekta, priložnosti v posavskih tradicionalnih sadovnjakih, katerega izvajamo tudi v Kozjanskem parku, ravno v teh dneh opravljamo oziroma zaključujemo teoretična znanja, namreč za tako imenovane sadjarke, sadjarje. Prijav je bilo celo 75, prijeli smo le 35 udeležencev, s tem, da samo izobraževanje vsebuje 32 ur teoretičnega dela, 28 ur praktičnega. Tako da, če gledamo nekako, s teorijo bomo nekako končali v naslednjem tednu, ravno po ponedeljek, ko še bomo na koncu obravnavali osnove rezi. Ravno jutri imamo še 2 uri spoznavanja škodljivce in bolezni sadnega drevja. V nadaljevanju imamo potem 4 ure razmnoževanje sadnega drevja. Ravno sinoči smo imeli do 9 zvečer teorijo samega razmnoževanja sadnega drevja, od generativnega, vegetativnega pa vse do cepljanja. Tako da bodo nekako temi tradicionalnimi znanji, ki jih bodo pridobili v sklopu samega izobraževanja, lahko lastniki upravljali samostojno, bodi si rez, bodi si razmnoževanje, ali pa seveda najpomembnejše je to, da je v tovrstnih nasadih pravilna oskrba. Nekako, če še se navežem na življenjska obdobja sadnega drevja, veliko krat se čujem, da lastniki, pri nas se v veliki meri sadi sadno drevje, ponovno sadi sadno drevje. Nekako tisti 470 hektarjev, ki imamo v Kozjanskem parku evidence po gelkih oziroma po rabi kmetijskih zemljišč, nekako to površino sadnjaka povečujemo, ker namreč sodeč po tem, da se na območju posadi od 1000 do 1200 novih visokodebljih sadnih dreves, kar to pomeni novih 15 do 30 hektarjev sadovnjakov, visokodebljih. Vendar najpomembno je bilo to, da lastnikom, katerim
kateri kupi sadiko, je najpomembnejše že prva osnova, da jo zna pravilno posaditi. Pa ne glede na to, da je ta sadika na bujni podlagi, to je res ukrep, s katerim mi že v osnovi nekako usmerimo lastnika k pravilni oskrbi. In ravno zaradi tega, ker smo videli številne napake na terenu, od nezaščitenih koreninskega dela do nezaščitenega nadzemnega dela, in veliko krat se zgodi, da lastnik v jesen posadi in spomladi pride ponovo sadiko, ker že je divjad pojedla ali pa poškodovala. Zato se temu čim prej izognemo. Seveda, trgovce in drevesničarje imamo radi take sadjarje, ne? Ker če bo čim več takšnih, tem več prodanih sadik. Vendar je najpomembnejše to, da samo vzgoja sadnega drevesa se začne po 10 letih, kar veliko krat ugotavljam, ampak se začne s sajenjem sadnega drevja. Zdaj moramo vedeti, če mi sadimo sadno drevo v jesenskem času, takrat ga ne obrežemo, če pa v spomladanskem času, pa ga obrežemo takoj, ko ga posadimo. Tisto, ki je pa bilo posajeno v jesenskem času, ga pa namreč pred brstenjem seveda nekako obrežemo. Pomembni morate biti predvsem na višino debla. Ravno zaradi tega govorim, ker mislim, da spodaj sem videl tudi eno mlajšo sadiko, ki jo bomo sigurno potem kasneje k njej pristopili in bomo si tudi ogledali. Prednosti, slabosti, tako da nekako vidite usmeritve, ker jaz tem pravim, da najslabše je to, čeprav je, moramo vedeti, obdobje mladosti je obdobje, ko je velika kondicija sadnega drevesa, ki je močna rast, in v tistem obdobju se z lahkoto zacelijo tudi rane, ki ga povzročimo na sadnem drevju, vendar vsekakor je zelo zaželjeno, da uporabljate seveda cepilno smolo, sploh pri kakšnih koščičarjih, če jih imate, je sploh zaželjeno, ker nekako preprečujemo tisto rano, jo zaščitimo pred okužbo bodi si bakterije ali pa česa ostalega. Ja, jaz bi temu rekel, o višinih debla bi najraje potem pri samem drevesu ponazorili. Bi pa mogoče, kot je gospod Plaznik rekel, kar pristopi k enemu drevesu in ga nekako obrezali. Sicer, jaz sem se, tudi nisem vedel, jaz mislim, da bo nekako bolj od juga, pa vidim, da bi mi tudi prišlo prav, da bi gležnjari obu. Ampak, ker sem predvideval, da bo to 9-10 stopinj, kar so napovedovali, sem rekel, to bo nekako, sploh če hodiš okoli drevesa, je res potem mokro, tako da sem se v tem smeri tudi obu. Zdaj, nekako, če povzamem tiste osnove rezi, ki veljajo pri vsem sadenem drevju, ne glede na vrsto, ne glede na starost, je to, da mi moramo nekako z rezijo usmerjamo rast sadnega drevesa, da mi z rezijo tiste veje, ki so nekako preveč povešene in postajajo manj intenzivne v rasti in hkrati tudi manj rodne, jih spodrezujemo. Zdaj, če ta veja pri osnovi spodaj, jo lahko pustimo, če pa imamo nekako više vejo v krošnji, pa jo enostavno moramo odstraniti, ker nam nekako prekriva vejo, ki je spodaj. Še drugo, velik problem, sploh, kadar upravljamo, kot vidimo, naprimer, takšne drevesa so nekako konec obdobja rodnosti, nekako med obdobjem rodnosti in obdobjem staranja. Vidimo to, da se je že začel nekolikšni meri tudi tvoriti tako imenovani zverižen rodni les, ki je v veliki meri
značilen za to vrstno sadna drevesa. Ni v kondiciji, ko mi pristopimo k njemu, moramo najprej pogledati, v kolikšni meri je fiziološko preskrbljeno, ker že po tem prvem drevesu, ki ga gledamo, vidimo, da je kar v dobri kondiciji, sploh pri zgornjih poganjcih, kot vidimo, imamo kar nekaj enoletnih šip, tam v dolžini 30 cm, kot vidimo, jaz bi temu rekel, to je zdrava kondicija sadnega drevja, čeprav sicer bočne veje nekako dodatno ne preraščajo in se nekako ustavlja rast, moramo vsekakor ocenimo po tem lesu, v kolikšni kondiciji je in koliko smemo sploh poseči v samo sadno drevo. Namreč problem je velik, ker sedaj je, čeprav je preveliko zasenčenost samega drevesa, moramo vedeti, da v notranjosti, tudi če se tvorijo cvetovi oziroma ker so rodni brsti, te cvetovi so neoprašeni, ker tudi čebele vam ne bodo letale v notranjo sprošnje. Tudi če je plod oziroma cvet oprašen in bo tvoril se plod, so taki plodovi v notranjosti praktično se ne razvijajo v dosti veliki obliki, so sortno neizraženih lastnosti, kar pomeni v veliki meri so neobarvani, nesimetrični in tako da veliko krat tiste plodove lahko se sicer uporabimo za predelavo, vendar ne za namizno sadje. Ja, tudi sladkorja nimajo izrazite, ker enostavno nimajo zadost, niso osvetljeni. Jaz bi kar vzel orodje in bi kar pristopil mogoče tem ali pa druge. To mi zmanjujo. Zdaj, lahko je da tudi posledovano, pa se moralo odrezati. Vendar... Sesta. Vendar, kaj vidimo pri tej rani? Kaj vidimo pri tej rani? Eno majhno napako, ki je pa veliko krat pri dovrstih sadnih drevesih, ko drevesa niso v do kondiciji. Velik problem. Ne da ni zamazano, namreč, ja, eno je skoraj preblizu, to je prvo. Drugo pa vidite, iz te strani, ki je bil tale res lepo narejen, se je tale rana lepo zacelila. Z te strani pa vidimo, da ni bila spodrezana in se je nekako poškodoval kombi, kar pa vidimo, da se potem tudi rana ni lepo zacelila. Moramo vedeti, da takšna veja že je močna ogrodna veja in nam lahko zaradi takšne veje tudi ostalni del začne da se nadalje pokvarjati. Tako da mogoče zdaj če bebi nekoliko stran, če bi se tole res naredili, seveda pa veliko bolje je, da kadar odstranjujemo sploh po tako debelo vejo, da jo postopoma odstranjujemo, veje in jo po magar petole, ki jo besedno zagamo in na koncu, kadar imamo, jo najprej spodrežemo, šele na to z vrha dolj, samo s tem namenom, da se nam ne poškoduje spodrežiti. To je to. Drugo pa, kar je normalno naredila, tudi kadar mi oživitveno obrazujemo sadno drevo, je normalna reakcija sadnega drevesa, ki je koliko toliko v sami kondiciji, ko mi nekoliko več same veje odrežemo in da je drevo dobro preskrbljeno, bo nam takoj poznalo dodatni les, ki je večinoma, kot vidimo, vidite, to v veliki meri se po hrbtu tvoril. Namreč, tale les se je tvoril predvsem iz pečih brstov, ker moramo vedeti, da imamo, če gledamo v tem primeru peč, kar je prijavljali, imamo kakšen les, rodni les poznamo vrtič, vrtiko, rodno hibo, potem imamo pa predvsem enoletni les, ki podgledamo, ki ima tam bolje, ima vegetativne poganjke in na konci generativnega. In veliko krat pri vegetativnih vrstih, kjeri so lepo vrst, imamo lepo vrstu pri pečkari, imamo v mest tudi, ne samo da imamo listni vrst, ne samo da imamo lepo vrst, imamo tudi pečo vrst.
In spet ravno iz potem iz petih vrstov se tako imenovane manjše bogotilke, ki zajemajo v veliki meri, ki potem v veliki meri tudi ne samo v svojih vrstih odbirajo hrano v takšnem drevesu, ampak tudi v veliki meri tudi zapustijo. Zato mi vedno pravimo, da nekako na obstoječem sadnem drevesu, ki ni bilo nikoli oživitveno še odrezano, da kvečemo damo do 30% krošnje dol, ampak vemo, če to, pri takšnem drevesu moramo vedeti, da takšno drevo, če hočemo nekako oblikovati v pravilno obliko dati, da rabimo sigurno 3, 4 ali celo 5 let. Ker jaz raje rečem, raje postopoma, kot pa eno leto preveč, pa zopet porušimo razmerje med rasto in rodnostjo, kar nam je najpomembneje. Najpomembneje, da se potem zopet moramo ukvarjati tako imenovano korekcijsko razjo, ki pa s katero zgolj odstranjujemo te tako imenovane bivše bogotilke. Zdaj, če nekako pogledamo, samo drevo, v veliki meri pregosto. Zdaj vidimo tudi določene veje, to je sigurno, da tudi les moži to mimo. No, to je prva značilnost, ker veliko krat tovornjaki, če imajo samo se rado, ne poškodujejo, les je pa nekoliko više naložen. In vidimo, da v veliki meri so tele veje tudi poškodovane. Tako da vsekakor v bližina cestišča bomo nekako naredili tule prostor za dati. Sem pa vesel, da na tem drevesu ne opazim raka. Ne? Veliko krat se ravno pri tovrstnih drevesih, starejših drevesih, ko so pregoste krošnje, ko se veje v veliki meri drgnejo med sabo, se veliko krat začne tvoriti rakasta mesta in moramo vedeti, tam kjer je rakasto mesto, se začne dobesedno veja sušiti in začne časom propadati. Tako da nam ne samo da okuži del krošnje, okuži nam praktično celotno krošnje in lahko nam gre na deblo in skrati nam celo samo drevo propade. Vendar, zdaj če gledamo, jaz bi imel tudi rekel, da v veliki meri je tudi to sortna značilnost, nekatera drevesa bolj rak napade, druga manj. Naprimer, v našem območju, kjer imamo naprimer tudi avtohtono slovensko voščenko, staro oziroma tradicionalno sorto jabolk, je bila naprimer v veliki meri ravno z tega propadla na območju, kar se v veliki meri na njej pojavlja tako imenovanje zlagane rake. Zaradi bližine ceste drugače bi bilo zelo fajn, mogoče bomo še pustili, ampak mislim, da veliko manevra ne bo. Spodnjo vejo bomo še prosili, tisto zakon. Veja, ki je vsakakor preniska, ker je v bližini cestišča, jo bomo kar tole odstranili. Tako, odstranili še bomo tudi tole spodnjo. Mogoče še tole pustimo, vendar bo potem, ali pa bo sam lastnik, ki se bo odločil, da je tole vsakakor prezvizil cestišča, bo še vedno lahko odstranili. Tule vidimo, da je tole tale pa je poškodovana. Moramo tudi dati v stran. Veliko krat se nam na lesu pojavlja tako imenovani ta zverižen rodni les. Kot sem že prej imenil, takšen les je sicer roden, vendar iz takšnega lesa ne moremo predelka pričakovati. Zato ga vedno odstranimo, da deblo počistimo. Moramo vedno paziti, da nikoli se veje ne prekrivajo med sabo. Če gledamo obliko same krošnje, lahko bi rekli, da je to kotlasto skoraj zvoje, ne? Ker so praktično skoraj štiri vrhi razporejeni in na ta način jo bomo tudi v tej smeri odrezali. Zdaj,
moramo odstraniti tudi ta poganjek. Sicer vidimo, da ta poganjek je v notranjosti v veliki meri zasenčuje prostor, tako da bomo dali vejo kar tule stran. Tu se tudi v veliki meri križajo veje, vendar bomo te veje, ki so poškodovane, že kar dali stran. In to moramo praviti v celoti tole. Ker že preveč potem vsega na cestišče. Drugače bi, če bi bila to prostora, bi jo lahko v vsakem primeru te veje morali pustiti. Ne? Ker te so zunanje veje in bi in so tudi v veliki meri tudi rodne. Sedaj pa, če gledamo, so dve sporedne veje, če gledamo, ki so kot podaljšek debla, oziroma vrh, tale in tale. Vendar bomo v tem primeru morali pustiti notranjo kot vrh, ker je bliže nekako osnovnemu prevodniku in če bi pustili zunanjo, bi potem preveč oddaljevali samo krošnjo od osnovnega prevodnika. Da bi pa nekako izkoristili obstoječe veje, ki so, ki nas ne ovirajo pri prometu, jo bomo enostavno v tem delu morali prikrajšati. Veliko krat se pojavlja tako imenovani izraz obglavljanje sadnih dreves. Ne? Vendar obglavljanje, kadar bi mi želeli, na primer, pri tistem drevesu, kar polovico krošnje stran dali, ne? V tem primeru gre za obglavljanje. Ne? Kadar pa mi upravljamo, nekako usmerjamo rast, ker zaradi tega, ker je v tolični meri tale bujna, se tudi iz tistega, ki ga bomo pustili kot vrh, niso mogli veje bočno razvijati in se ni razvijalo tudi ne krošnje. Je v avti spravljena. Tako. Zdaj vidimo, da smo nekako v veliki meri odprli krošnjo. Zdaj kaj še naredimo? Te zunanje veje bomo pustili. Moramo pa očistiti te notranje. Fajn je, da veje sprotno potegnemo dol, da dejansko vidimo v okolišnji meri še je, to zasenčevanje znotraj krošnje.
Navadno pri pečkarjih, pri koščičarjih je zaželjeno, da puščamo čepe. Ne? Pri koščičarjih je zaželjeno, da puščamo čepe, ker vemo, da koščičari se zelo težko obraščajo. In včasih je bilo to, da če si pustil čep, je bilo zelo grdo. Ampak zdaj ugotavljajo, tudi v intenzivnih nasadih, naprimer breskve, obvezno vsaj 2-3 cm čep, ker moramo vedeti, tudi če se okuži, da nam ne okuži celotne veje, da zgolj tisti čep je okužen, in se zgolj tisti čep posuši. Zaželjeno je pa seveda, da se tudi na ta način notranje obrašča, ker z notranje obraščam se ne oddaljujemo od osnovnega provodnika in na ta način ne širimo same krošnje. Tudi pri pečkarjih je zaželjeno, sploh pri tako starejših drevesih, da namreč, kadar hočemo neko drevo starejše visokodebelno ponižati, enostavno, ko odrežemo določeno vejo, naprimer, če bi to vejo odrezali, da nam je vsekakor na poti, jo odrežemo nekoliko stran, 2-3 cm ali pa 4, ravno z namenom, da nam požere nova veja, ampak to opravljamo samo v nižjem predelu krošnje, vse drugo čim bolj striktna oziroma čim bolj čista resa pri osnovi. Ker ne samo, da mi umirimo vrstnih drevesih nekako rast in obvidimo razmere med rastjo in rodnostjo, enostavno mi moramo zamenjevati les. Zariženo rodne les moramo obnavljati. Enostavno ga moramo, veliko krat je naprimer to pri orehih problematično. Ne? Vemo, da oreh pri kakšnih višnja so to problematične, ker se v veliki meri golijo, rodijo na enoletnih pogankih in potem imamo veje praktično daleč stran 2 metra od tistega osnovnega provodnika in vedno se nam še golijo, dokler se nam potem čez par let veje ne utrga, ker imamo rodni potencial preveč na obodu krošnje. Ja, kaj delajo v intenzivnih nasadih? Oni ne gledajo, oni dobesedno z mašino, tako kot zdaj ta strojna rež, oni strojna razjo obrezujejo, dobesedno, eno leto, porežejo in na osnovi tega, ko oni tu porežejo, se na tej strani tvorijo sami vegetativni poganki, dobesedno enoletni les, ki bo naslednje leto rodil. Na račun tega bo na ostalem delu krošnje to drevo obilneje rodilo in isto res naslednje leto na drugi strani to opravijo. Tretje leto prikrajšajo vrh. In enostavno v 3-4 letih se obnovi celotno drevo. Habitus samega drevesa spreminjamo, da drevo nižamo in ožamo. Čim bolj, da gremo bliže samemu osnovnemu provodniku. Tudi sonce pride bilo noter, ne? Tako je. Bom mi glih sonce, si je. Če te mogli, vi to. Bom. Se bo. Dobro, bo. Na vrh kupa. Zdaj, kaj še naredimo, mogoče še totole, ki nekoliko noter raste, še tisto damo v stran, ker vidimo, da se že iz one strani nekako pomlajuje nove veje. To so pa res pogoji.
А ты сляга цел, это средняя, а нет? Я? Там да вам дал ту деталь, ты сам мучено из района. Tako. In ja, tale je tudi močno poškodovana. Tisto celo, ja. Tako, in v tem delu smo tudi praktično zaključali. Da je pravilno posadil drevo. Še drugo, vidimo, da zgolj štirimi koli, kar v osnovi zadostuje, samo da divjad v veliki meri ne more do samega sadnega drevesa, v tolikšni meri, pa magar potem seveda kasneje odstranimo. Pomembno je pa to, sicer nerad vidim tega, ne? Drod. Ker ta drod je nekako se prehitro potem, sploh ko vidimo, da je nekoliko bujnjača raz, se prehitro zareže noter, kar seveda nam lahko nekaj časa moti pri prehrani. Hkrati je pa včasih, kadar mi hočemo, da drevo nam prej zaradi, enostavno ga tudi na takšen način privežemo, s tem, da za simulati pride nekoliko do večje tvorbe hranil in nam tudi drevo na ta način hitreje zaradi. S tem, da moramo pa vsekakor ta trefakočni drod odstraniti, da ga ne puščamo v bližini. Drugo, kar sem omenil, ne, so pomembne višine debel, kar pa vsekakor moramo pogojevati ne samo s podlago, na katero kupimo, sediko oziroma na kateri podlagi je cepljeno, ampak je v veliki meri tudi odvisno od same oskrbe zemljišča. Lastnik tu pase? Ne. Kosite? Tako. Vendar, zdaj, če je to na bujni podlagi, je to na sejancu? Po vsej verjetnosti. Vidimo, da nekako moramo najprej zgojiti deblo, ki je pa zdaj pri sadnem drevju ločimo tri višine debel. Nizka debla, ki so tam do višine 70 oziroma 80 cm. Srednje visoka do višine 100 oziroma, jaz bi rekel, kar 130 in visoka debla, ki je od 130 pa na kje, bi rekel, skor 210, tam, kjer bi se pa res morali že prva obrodne veje začeti. Zdaj, kaj pri takšnem drevesu narediti? Vidimo, aha, lastnik je to prikrajšal. In ko je prikrajšal, kar sem že vam pregovoril, pri pečkarjih imamo bočno vegetativne poganke, če jih mi prikrajšamo, iz njih tvorijo nadike, listi in ostalo. In vidimo, da je s tem, ko je prikrajšal lastnik, ni nič drugo povzročil, ko boljšo obvejenost samega sadnega drevesa. Vendar,
Mi moramo pri takem, potem ko imamo nekoliko bujnejše šibe, enostavno imeti špago, vezivo, s katerim mi moramo takšne vegetativne poganke nekako usmeriti v rast. Ker mi v tej smeri jih ne smemo pustiti. Drugo kar je, mi moramo vsekakor nekako deblo povečati in vidimo, da te poganki so dobesedno preniski. Zdaj, že gledajte, čez par let bo pa ta obremenjena šiba in vemo, vse veje gredo, potem raste nekje na koncu navzdol in po to površino bo potem za PCS-ko ali pa za buharco gospod hodil po vseh šterih. Zato... Zato moramo že v osnovi, jaz bi temu rekel, dobesedno počistiti deblo. Deblo moramo čim prej počistiti, zdaj če je nekoliko debelejša rana, je zelo priporočljivo, da jo zamažemo dobesedno stekilno smolo. Čeprav je lasnik tudi... Začne rast, ko se zdaj odredi tako tule. To lahko potrga stran. Dobesedno potrgamo že med vegetacijo. Kaj to je Savinja, tako še mi nič ne sliši. Kaj to je Savinja? Ha? Se zdrav še mi. Se druge pa nimam. Savna je to, savna je Savinja. Ja, zato ste tako večkrat podnevniki znani. Ravno zaradi Savinje. Lostarske bar. Ja, pa ko vam tako lepo dela okolica. Tega nogo odnesno, fele. Kaj je, pa je za dvoj zaščito. Malo pa ga vnemal. Dobro, da imam visoke škornje, da lahko prek tevečega kupa vežim. A tudi je porezan? Ja, čisto vse. Ne, nisem se. Kaj pa zdaj? Aha, zdaj nam so pa ostale veje. To je višina nekje 180, ne? Kaj narediti? Dva in pol metra snega. Enostavno jih razpresti. Spodi pol metra. Zdaj, imate mogoče kaj špage? Tega ćemo pa, jaz imam avto, samo ne če avto. Takim kotom, ne pa bolj. Ker vemo, ta veja bo nosilna veja. In pod večjim kotom mi je ne smemo privezati. Še drugo, obvezno sadjarski vozov, da se nam ne zareže notri. Se mi zgolj eno leto to pustimo, potem pa nam ni treba. Edino, če nimate malih otrok, ker kaj se je pri meni doma zgodilo, so pa se špilali, pa se prišli na obisk, pa bi pride sin povedati, on je fantek, je pa otrgal. In seveda, celo krošnjo so potrgali. Edino, če nimate malih otrok, smo takrat... Mora biti kabelnak, da možete. No, je pa skoda, da niste mi prej slikali, ker vi jo morate usmeriti v rasti. Zdaj, če bo kjera poganjek tu zrastel, kvečemo, če bi lahko tega tule odrezali in je bil odvekli. Pa ne bo pol ta za cest, bo tudi ne zgodil v drugi. Diferencijacije, če bi pa bila pokončna rast, bi se rabili 4-5 let, če bi samostojno nadrezali. Pa tole bo, še eno leto bo še... Če bi pa pokončni, bi še pa prej bilo. Da sam vedno. Ja vem, samo pokončne poveže je. Če bi pa jaz pokončne porezal, je kjeri pa po strani izraščajoča. Drugo leto. Pri takovim visokodevljenem standardnem drevesu bomo zgolj delali pri prvem krogu ogrodnih vej. Ker više gor mi tega ne bomo počeli. Še bolj. To bo jaz kuljno. Ja. Pa bi lahko delno usmerili do rasti, ne? Predvsem tole, ne?
vidimo, da po konci raste. Zdaj, če tako raste, nimamo ok, ali jo tule prikrajšamo, pa da odvedemo sem. Aha, če pa usmerimo v rasti, mi moramo nakazati rast. Če jo nakažemo, to je pa tista vzgoja, ki se začne od prvega leta dalje. Nakazati jo moramo rast, ona bo potem že rastla. Drugo leto bo za salame pač meje špaga. Jaz se vljudno upravičujem. Drugo leto bo v seminarju, pa ja bo se odes. Tako se veš. Ja, loca, šivom. Zdaj, pa to se veš na točko. Sej že parčeve, ali zelo ljudi. A ja. Kaj pa če je to na primer bolj ravno? Ja, zdaj je tako. Tako je bolj pravilno. Ja. Ja, ampak zdaj, če mi, dobro ste vprašali, Fredo, če mi dobljamo takle kot delamo mi pri nizkodebeljnih, oziroma pri sadikah na šipkih podlagah, kot 90. Mi res da dosežemo, da se nam bo že lahko drugo leto tale veja rodna. Ampak nam ni cilj zdaj, da bo tale veja rodna, ampak da zgojimo ogrodno vejo. Mi moramo zgojiti spodnji plasti čim večji rodni potencijal. Zdaj pa tako, nektere sorte vemo, da se z lahkoto same obraščajo, druga kot je pa naprimer Carjevič, pa brez dodatnega zgoja kot je takle, delno vse usmerjene varati, ne moramo tudi na široke trosne spodnje deline pričakovati. Lahko mi to delamo tudi med vegetacijo, maj, juni, vendar je veliko krat tako, da na nasadno dreve v tistem času pozabimo in če ne naredimo takrat, ko obrezujemo, ker je navadno tako, da ko mi tisto niti ni potrebno, raje tole. Lahko nekoliko više. Ja, zdaj spodaj 3, 4, celo 5 in imamo lahko spodaj ogrodnih vej. Mi samo da jo čim prej, mi je ne smemo zdaj, mi smo že tu spodnje veje odstranili, zdaj če še bomo katero tu, bomo še bolje spodbujali k rasti. Ono se mora pa počasi začeti umirati, sicer ima tudi zmerno rast, bi jaz jim rekel, ker niso zgolj pobanki so. Veliči. To je ne visoko. Ne, ne visoko. Ne, ne visoko. S tem, da veličnik prihaja zelo hitro, da tudi s tradicionalnimi sortami zelo hitro prihaja do rodnosti. Ja, veličnik zelo hitro. Tako? Aha. Zdaj imamo pa tole lahko spustimo. Kvečemo jo bomo. Tule. Stran dali zgornjo. Tako. V tem primeru se pa odločamo. Eno moramo pa za vrh pociti, ne? Zdaj bi je pa jaz kadebelo stran, ker nekoliko dolj raste. Tako. Ja, tole še tudi lahko. Ali pa jaz bi jo... Pustil. Ne, jaz bi jo pustil. Že smo dosti. Ja, dosti. Sneg padel je polomil. Ne bo ne bolj, snega prosim pa debelila. Kako pa če si skatam, da jih praviš? Ne bi pa vsak svoje odrezal. Dva metra debelo, bo pa naslednji krok. Metrih, bo pa 4 metra odete, in potem bomo imeli tako okroglo, namesto da bi imeli piramidasto. Zato bomo mi moramo najprej te spodnje veje ojačati, šele potem mi dajmo dalje. No pa če bi čez 2-3 leti možakar pa tu ne odrezal, pa tu ne zavrh imel, da bi to dobesedno besedne stran dal, pa iz tega bo... Na tej le ne, prej če bo odrezal, pa da bo speči ga brsta potem odgnala. Ten bo žija vrha zadeva, le.
tam, tam že jabkica rodila, pa tule, vidite, ne, to so brstiče. Tule, to so rodni brstiče, kateri že imajo lahko letos že cvet in bo lahko že imel beličnika. Bo že tokus. Ja, pa fili bom ulico. Nič. Še kakšno vprašanje? Mene je to zelo zanimalo. Kjer tiste mladne povedi? Mi se ne da bomo jo upognili, mi moramo nakazati smer. Nič druga. S tem, da morate vedeti, če boste sadili mogoče kakšno sorto, kot je Kanada, ali pa kakšni bolčovski kosmač, to so sorte, ki tvorijo naravne okrogle krožnje, ki tudi maksimum nekje zrastejo 4 do 5 metrov v višino in nekako zelo široke krožnje same tvorijo, tudi če ne posegamo v krožnje. Mi s tem, ko jo nekako smerimo v rasti, tudi prej dosežemo diversifikacije in bo drevo sigurno ne samo lepše raslo, tudi bo vse zaraslo. Aha, Ivo. A pa češ mi še, kaj je še pa pot vrati? Ja, rodne, čudovito. Ja, odgovor, ko sem vprašal. Češplja rodi na kratkem enoletnem lesu. Zato vidimo, da ima zelo kratke, vidite tole, kratke poganke in to so vsi rodni poganki. Nekako je tudi češplja nagnjena k temu, da zelo osko raste, kot je tole. In vidimo, zdaj, če pustimo, raste pa zaradi tega tako visoko, ker ima na konci enoletnih pogankov nima generativnega brsta, kot imajo pečkarji, ampak ima vegetativni brst, z katerega poganja nova mladica. In to si je nagnjeno s temu, da nekako bolj notranje sraste, enostavno dobimo previsoke krošnje, ampak krošnje ne na 2 metrih, ampak krošnje potem celo na 4 metrih. Zdaj, če bi bila, če bi mi, naprimer, sadiko češplja kupli, ne, bi prva veja bila 80 metr, to je ta višina, druga veja 150, tretja 2 metra. To je bilo tista pravilna, izboljšena piramida. Vendar, v tem primeru, ko imamo že nekako samo drevo vzgojeno, enostavno bomo rabili vrbico, v tem primeru bomo pa tisto debelejšo vrbico potrebovali. Zdaj, aha, tole. Sem, da vidimo, da bomo morali toto vejo dobesedno privezati. Zdaj no, pa, zdaj ne znam, da je lesna, zdaj pa da nekdo stopi tam na gor. Čisto. Ja, tako. Fajn za Google, fajn za Google. Tako je skop. Se nam moraš odnos, ko nič skori. Tam je to. Zubi si mislo, vse enkrat prija prav. Tisto priveži. Marko, vedel, kdaj, pa ki? To treba njegovo ženo vprašati. To smo se učila. Ja, tako. Moza. Tako, zdaj pa tega potegnite. Tega ne, tako bo zadrslo. Tega, ko ste dali okolj, tega krajšega, potegnite ga. Potegnite, še bolj. Do preskoka mora priti. Aha. Ne. Daj malo to. Tako, zdaj se pa ne bo zadrsla. Daj pa to. Daj pa normalno mašno. Tako. Tako. Pa dejte še više gor, dejte. Še više? Ja, še više. Bom pa zvije. Ne. Kaj potegi gor? Kaj prek tiste vejce? Tako. Kaj tam ruž drevo traje? Ne, dol mora biti. Jane, si jo Marko. Letim kao ptica. Riza, ko mama perilo veče. A on gre preveč. Ja prepozno mama to dala meni. Kaj tam ne za trak da provizat, pa pušč polita. Ja.
Kaj pa če bi kol zabil pa zraven? Lahko, samo bi potem si se na poti, ko je posilno. Tako, spuste. Aha, še malo bo treba, še bolj. Še bolj, tam prek še trik tiste vejice. Še eno prek. Kot veš, da naučite se. Tako. Evo, usmerili smo v rasti, zdaj zboljša bi to lepo bilo potrebno na isti način privezati. In vidite, zdaj bomo sploh odprli mi krošnjo. Drugače pa dobi se do krošnja skupaj. Ja, ne pa ne bom. Ne, bo on laže. Gor privezal. Kar je da stranče. Kipa da novo popo zva, tu gleda nekje. Še više, tam ko se razprejo veje. Tako, ja. Poleč, dje. In vidite, tu ko so bile te pokončne veje, se praktično iz osnovnega provodnika niso niti mogli se razvijati veje. Praktično. Je tri vore. Zdaj je pa najboljše pol tole obrizati. Koščičar. Koščičar je med letom. Med letom, tako, poleti. Takoj, ko je bogotivka, takoj jo prikrajšati. Sliva čiš. Divnjak, to je on pognov. A se neč ti rodil? Daj se po vrihi pol obrizati. Sliva je. Daj mi samo nekdo tapne, s tim malo. Da imaš samo krek. Krek. Gled, tri slive, gled, pa tole, on pognal, vidno smo prvi. Ne, možaka, snema. Pa bo varnost pri delu. Ja, se če lada pa imamo avto. Ide studija. To hočeš narediti na kotlasto, ali ne? A ne da? Da tako je vidim sploh. V slivu. Evo. To hočeš se misli. Bomo se potem jih učili. Sam moramo tako tak stran dati. Učili smo po hrbtu. A tu mu po vrh, a kaj? Isto mu po vrh. A tu so po ogrodne veje. Tako, da bo so pa te... Tam so pa zamujene, so pa te to nabili. Ja, kar so zamujene, ampak moramo ga veselno odpreti, da dobimo rodni volumen. A bi javil po to knapne. Ono se bo pod lastno težo potem, lahko še se vedno boljše prikrajša, pa tu ni problem, se samo odveže, še bolj se lahko prikrajša, drugače bo pa pod lastno težo plodov in listja že povesa. Drugače pa vemo, da češplje režemo v sredi poletja. A pa orehe? Orehe? August, september. August? Lahko pa tudi mlade, seveda moramo pred vrstenjem, ampak res pred vrstenjem marca, da je čim manj sokov, ne? Pa rane dobesedno stepilno smolo premazati, ker če mi kasneje, lahko tudi kasneje režemo, vendar je toliki pretok sokov, da nam tisto dobesedno odplakne tisto stepilno smolo.